spore. Pata bi i bi rekla, dragi poslušalci Radija Robin. VIP voditelj na Radiju Robin. Ja, mnogi se spomnimo po liku Fate, zdaj pa ti meni povej, Lucija, koliko ti gre na živce, da te po 20 letih od izida televizijske serije, TV, dober dan, še vedno kličemo Fata. Zdaj tako, ker se to skozi nekaj ponavlja, pol se tudi prime, a ne? Je pa res, da se oni, ki so to gledali, ful niso pozabili, ker je nekako Fata je naredila ful vtis in fajn, a ne? Če prav razumem, recimo danes se ne bi več odločila za ta lik. Lika sem tukaj preigrala, da mi je šel na živce, moram priznati. Aha. To je bil verjetno kar bum takrat, ne? Ja. Kako si to doživljala? Na začetku je bilo zabavno, ko so me vsi poznali. Pol ni bilo zabavno, ko so me vsi poznali, ker nisem mogla v trgovino normalno iti, da me ne bi se kdo obregnil od mene. Pol sem se navadila, da me vsi poznajo, sem dobila trdo kožo, pa moji frendi niso hoteli z mano na kafe. Ja, to sem tudi slišal, ja. V našo mizo in tako, take faze. Pol sem pa ful nastopala, pa je bilo ful fajn, pol sem pa v enem momentu jaz se naveličena in lika in vsega in pol so se gledalci v enem momentu naveličali tudi Fate in tako prav vsake škatle pogledala in to. Take faze, take faze. Aha. Spusti pa ne. Tako da, kad bom jaz umrla, bo rekli, ja, umrla je Lucija Čirvič, ti una, ki je bila Fata. Ko je bila Fata. Kako bi Fata pozdravila poslušalce, evo? Fata bi rekla, dragi poslušalci, Radija Robin. Evo, tako. V nadaljevanju boš imela malo sogovornico, 8-letno Leo, ki rada zasliši naše vipovce, pa deva slišat, kaj te sprašuje. Ajde. Pozdravljena, Lucija. Ba je poznaste Fato. Kdo je to? Prsrčno, poznaste. Ma Fata je snažilka, čistilka v seriji TV Dobar dan in je prišla iz Bosne in je živi, ne vem zdaj več kje. Li sem hotel vprašati, kje je zdaj ta Fata, ne? Šla nazaj v Bosno ali kako je? Mogoče. Mogoče. Mogoče je šla nazaj v Bosno, ja. Ok, greva na naslednje vprašanje. Ajde. Vedno zabavate ljudi, kdo pa vas najbolj zabava? Kdo te recimo najbolj nasmeje? Nasmejo me prijatelji, pa moja partnerka me tudi nasmeje, ki ima včasih take, da neponovljive, ne moreš to ponoviti. Njena tipična je, ona je hipohondar, da je rekla, ponoč sem umrla, ampak zdaj sem pa v redu. Nisva še povedala o tvoji spretnosti, menda si edina v Sloveniji, ki to vlada, govor s trebuhom s priprtimi usti, ki jih med govorom ne premikaš in temu če se reče trebuho govorstvo. Bravo. Oziroma? Ventrilokvizam. Ventrilokrizam. Ventrilokriza. Ja, ventrilokriza. Zakaj točno gre? To je zelo stara veščina, že v antiki so jo poznali. Tle gre za iluzijo na nek način. Zgleda, kot da ne govorim jaz. In tudi v zgodovini je nekdo pogruntal, da je fajn, če pa daš nekaj drugega usporedno, da odpira usta in bo zgledalo, kot da to govori. Nisi prišla sama, družbo ti dela Koko Španjel. To mi pa všeč, veš. Kakšen kokoš, Daniel. Kako pa te ime? Kokoš Šadel. A, Šadel? Mm-hmm. A, res, no, evo. Dej, povej mi, kako se ti zdi koko, kad ti takole Lucija tišči roko urita? Ti paša? Ne, žuli. A, žuli? Mm-hmm. Aha. Veš, kaj mi povej, a Lucija po noči kaj smrči? Verjetno skupi spita, ali kako, ali te dal kako kletko? Zatrene v kovček. V kovčki. V kovček ga zaprem in kaj drugač, on smrči. Resno, ja. Po možnosti pa še kakšne gluposti govoriš po noč. Kakšne gluposti, ne vem. Take, neprimerne. Na trener, recimo sexy lady. Sej, če sanjam sexy ladies. A pa si mogoče kaj ljubosumen, recimo, ne vem, veliko lutk imaš, ne? Kar nekaj precej jih je, tudi več, recimo tile Foxneri pa tole. A pride kaj ljubosumen, opaziš kaj pri njemu? A si kaj ljubosumen? Ne. Hvala Bogu, da še kono drugo natlači roko rit. Ja, tako mogoče niste vedeli, da njen glas tudi glas junakov iz otroške serije Ribiča Pepeta. Me grija tu sveta, a skrivnosti mnoge pa znam.
Tam si igrala kaj Foxnerja, pa Kakaduduja. Ja, pa še dve žabi sta se pojavljali enkrat, pa še Ronjo, deklico Ronjo. Deklica Ronja. Bila sem animatorka, pa glasove sem posojala. Ja, in družbo ti je pa delal Ribič Pepe tudi. Tako, Igor Tako. Ribič. In Igor Ribič oziroma Ribič Pepe je zdaj le z nami. Dejte nam povedati, Pepe, kako je bilo sodelovati z Lucijo oziroma z njenimi junaki? Lucija je najbolj pomemben in nepogrešljiv del filmske ekipe, ki ustvarja Ribiča Pepeta. Če seveda odštejemo otroke, ki so glavni igralci. Drugi glavni igralci so pa Kakadudu, pa Foxner, pa Ronja, pa še marsikdo in vse te osebe so v resnici Lucija Čirovič. Imate za Lucijo kakšno sporočilo? Lucy, jaz upam, da se čim prej spet vidimo in da bo še kakšno odpičmo. Jaz skrajen cajt bi bil, ker se res že dolgo nismo. Kako bi Kakadudu zdaj pozdrav naše poslušalce, evo? Živjo, dragi gledalci, pravzaprav poslušalci radija Robin, jaz sem Kakadudu. VIP voditelj, vsako sredo popoldan na Radiu Robin.